Pogled z mesta, kjer okusi že daleč, nam pokaže, da so za slovensko krajino najbolj značilni gozdovi. Leti pokrivajo blizu 60% površine Slovenije. Po gozdnatosti je Slovenija na tretjem mestu v Evropi, pred njo sta le Finska in Švedska. Površina gozdov se povečuje zaradi zaraščanja kmetijskih zemljišč, predvsem travnikov in pašnikov, v bolj odmaknjenih predeljih podeželja. Popotovanje skozi gozdna prostranstva Slovenije nas popelje od nižin v Prekmurju na vzhodu Slovenije, do gozdov Črnega bora na Krasu na jugozahodu dežele, pa vse do pasu Ruševja in Macesnovih viharnikov v naših gorah. To je popotovanje skozi lepoto naravne pestrosti in raznolikosti barv v različnih letnih časih. Popotovanje skozi bogatstvo dreves, lesnih zalog, gozdnih živali, rastlin, studencov, pravljic in legend. To je popotovanje skozi ocean dragocenega svežega zraka in simfonijo vetra v krošnjah dreves. Gozdovi v Sloveniji so dobro ohranjeni. Kljub gospodarski izrabi nam je uspelo ohraniti prvobitne gozdne združbe ter z njimi povezane številne rastlinske in živalske vrste. Velika naravna pestrost je posledica raznolikih geoloških razmer, razgibanega reljefa in dejstva, da se tu srečujejo celinsko, alpsko in sredozemsko podnebje. Na zahodu se čuti sredozemski vpliv, ki obalno ozemlje uvija v sredozemsko zelenje. Z morske obale se svet dviga proti Krasu. Tu prevladujejo borovi sestoji, v preteklosti pa so Kras poraščali hrastovi gozdovi, ki so jih izkrčili že v srednjem veku. Gozdari so bor začeli saditi v drugi polovici 19. stoletja, da bi omilili vpliv močne burje in ozelenili golo skalnato kraško krajino. Med njimi je bil Josip Resl, znan kot izumitelj ladijskega vijaka. Prvi nasad Črnega bora pa je že leta 1859 uspešno osnoval Josip Koler. Bor je še danes najbolj prepoznavno drevo Krasa.